Tuk je vaš steljan Milan Navašević. Celje imam rad i tudi to govori da sam ostao u celju. In začel sem s karikaturo, to mi je bila želja, to je moj življenjski san. S časoma s karikaturo tudi razvijaš in slikarstvo se pojavi, tudi dizajn, ilustracije, freske. Največ ponosen sem pa na nagrade na Japonskem, ki sem dobil 83, 93, 96, potem 2001, ko mi je občinstvo dalo kot najboljšo nagrado, ki se njima dopada. Zdaj me imajo radi. Oni ili ovi.